Mateja Rozman, predsednica plavalnega kluba Terme Ptuj je z nami. Mateja, pozdravljeni. Pozdravljeni. Leto se je kar hitro odvrtelo in spet smo skupaj na športnem vikendu na Ptuju. 27 je zapovrstijo, tudi plavalci ste seveda zraven. Ja, tako je, ja. Kako ste se vključili, kaj ste počeli v teh dneh? Med poletjem smo organizirali aktivne počitnice. Sicer je bil problem, ker smo od oktobra vse do junija, ko pač posledično, kak so terme zaprte, žal tudi pol mine moramo trenirati v bazenu. Tako da smo v juniju začeli malo z plavalnimi tečaji, v juliju in avgustu z aktivnimi počitnicami, tudi 10-urne plavalne tečaje smo imeli. Moram reči, da letos bilo res dober obisk, so se kar prijavljali otroci. Zdaj v septembru, pa 1. septembra, smo pa začeli z letnim programom plavalnega tečaja. Ste izvedli kakšno vadbo zdaj v času tudi ptujskega športnega vikenda ali to pač ni stalna praksa? Ja, ponavadi pripravimo kakšen poligon, ja, sicer zdaj ne, bazena nimamo, da bi v Dravo tudi ne bomo šli plavati, tako da poligon imamo za otroke, ja, pripravljen. Tole obdobje, ne, čas epidemije in po epidemiji je zagotovo bilo tudi za vas precej naporno, veliko usklajevanj, kajti vadbene površine so tam, kjer je bilo pravzaprav kar dlje časa zaprto. Ja, res je. Tako kot sem rekla, od oktobra do junija v bistvu ne, nam ni bilo omogočeno plavanje v bazenih. Ste to uspeli nadoknaditi tudi z vašimi tekmovalci? Nadoknadili smo zdaj čez poletje, koliko smo lahko. Samo se pa pozna vse eno, ne, dobra pol leta, da če otrok ne trenira, se sigurno. Smo sicer dali na dom suhe treninge, da so čim več delali doma. Se pa pozna, ne, kondicija v vodi je vse eno drugače kot pa na suhem. Tudi zraven ste seveda kot trenerka. Kaj, kaj je tisto bistveno pri plavanju? Kakšne predispozicije moraš imeti, da si lahko uspešen tudi pri plavanju? Kakšen šport je to? Gibljiv, od glave do pete. Najbolje je, da začneš s katerim letom? Od 4. leta naprej se navajajo otroci, ja, in prilagajanje na vodo in začetne tehnike, se pravi žabica oziroma prstno, na to kravl, hrpno in delfin. Potem pa veliko dela, ne? Je kar, ja. Kakšni so zdaj izzivi, kakšni so načrti v plavalnem klubu Terme Ptuj za naprej? Težko je verjetno kaj konkretno načrtovati. Zdaj v teh časih je pa res težko za naprej načrtovati. Jaz srčno upam, da se tokrat ne bomo več zaprli. Ne? Tako da drugač pa nam naš zdaj prvi cilj, da res izpeljamo novo šolsko leto do konca, brez prekinitve. No, mi vam to seveda želimo. In ostajate, tako kot piše na vaši mački, moder klub z mokro vsebino. Ja, tako. Vedno. Hvala za pogovor in uspešno delo. Hvala lepa, hvala.